Kaj dan si bil prvič ti tu z avtom, ne? Ko smo imeli 2019 tekmovanje, te ni bilo? Ja, gledal sem prišel. Gledal si voz po prvič? Takrat še sploh avta ni bilo. Bile so pa želje po njemu. No vidiš, nekje moraš dobiti inspiracijo, ne? A je bil to takratni Race Gazmik pokal ali si že prej bil tako? Že prej, ne vem, Logatec, Krško, vse smo hodili gledati, pač tisto leto se točno začeli, ko je bil zadnji Race Gazmik ali kaj je bilo tu. In pol smo pa rekli z bratom, mi dva bomo mogli avto si narediti, da bomo lahko vozili. In to je zdaj ena verzija, bo še upgradeov in vsega pa. Zato sem rekel, da je bila mogoče zdaj dobra prilika, ker se menja, da bo čez zimo neki upgradi, pa naredimo v bistvu neko predstavitev tebe in tvojega avta na tej točki, pa lahko mogoče na koncu naslednje sezone naredimo še en video, ne, prav o tebi, da v bistvu tudi drugi ljudje vidijo, kakva evolucija je, koliko časa pa energije dejansko rabiš, ne? To je zdaj tista obljuba, a ne? Zdaj boš povedal naslednje leto, če ne narediš, sam govoriš, moraš narediti tudi. Tako, ja. Drugače se pa dostikrat to zgodi, ne, da marsikdo obljublja, ampak pri tebi je v bistvu ena stvar malo olajšana in to je to, da imaš kariero kot avtomehanik. To pomeni, da se dnevno srečuješ z avti, veš, kako se uporablja orodje, kje ga dobiti, pa mogoče tudi kje vprašati za kak nasvet, ne. Jaz sem Miha Kugonič iz Celjske okolice in to je moj drift avto. Super, to je E36 limuzina. Ful je lepo zrihtan avto, estetsko. Od lanske do letošnje sezone se res naredil velik korak, kar se estetike tiče. To je pohvala z moje strani, pa tudi marsikdo drug je rekel v ozadju to. Predstavi nam avto. Prvo bom začel tako. Na začetku smo mislili z bratom sestavili drift avto. Smo hotela, da je kompakt zaradi zadnjega mosta, ker je vse cenej pa lažje. Ampak potem sem jaz šel s kolego, smo šla gledati en avto za njega, pa tistega avta nismo vzela, grem jaz na avtonet, hitro pogledam, če imamo kaj po ceni 36 in vidim v Ljubljani prvič, čudno, da je kdo drug ni kupil, eden prodaja po ceni 36, ko malo rjava, sem pa tja, ampak imela je potencial. Jaz rečem, koliko bi dal, on drug tret, pridemo skupaj s ceno, pa se začeli kar. Po en cajt je avto bil na tabelcah, dokler mi jih niso pobrali, ko smo šli na poti v Krško. Pa smo šli full in, zato ko ni bilo več homologacij. In so se dali gor obrobe, pa felge, pa da avto zgleda tako more. Tudi pri tebi so se pojavile te težave, ki jih pač vsi srečujemo na naših homologacijah, ko je v bistvu nekaj, česar še človek na homologaciji ni videl in vsi zmrznejo in to kar ne gre. In ali grejo stroški v stratosfero za neke stvari, ki bi v bistvu mogli biti zelo enostavne za homologirati, ali pa to sploh ne gre in te v bistvu pošljejo domov, ne. Izbira je pa pol tvoja, ali se boš vozil ilegalno z nehomologiranim avtom, dokler pač te ne lovijo kaki policaji pa stisneš še kazen, ali pa pač predaš ta avto progi. Kljub temu je, da ta avto zdaj v bistvu živi na progah, ne, pa je predelan v takem stilu, ki bi ga komot fural na cesti, če bi mi živeli v normalni državi. Ja, v normalni državi. Pa verjamem, da bi ga tudi z veseljem dejansko vozil, ne. V osnovi je bil verjetno 4-cilindraž, ne? Ja, 1.6. Sva pa na 1.8. Wow. Poleg avto se vrtela domov, motor smo že imela doma, drug M52, P25. Gledamo BMW-ov šestak, ki recimo da dela tudi brez zračnega filtra. Važno, da je colder intake. Vleče pa zrak v bistvu iz te bivše meglenke, ne? Tako je. To si 3D sprintal ali si kupil plast? Ja, kolega je 3D printal. To pa za na drugo stran isto, tiste kar tak malo estetsko, ne? Tako da je, ja, simetrija. Po večini original, edino kolektorja. Torej ima od 2.5 brez vanosa sesalni kolektor, ki ima večje kanale, pa tudi nekaj več skupnega volumna, tako da dan skupaj z mapo, ki je verjetno tudi na računalniku nekaj več konjev, ne? To so neki poljski tuning računalniki, ja. Pa recimo, da dela. Torej, izpušni kolektori se rekel, da so neki aftermarket rostfraj. Ja. Tudi če so kitajski, služijo svojemu namenu. Samo se sveti. Kaj pa je z nosilcem motorja? Vidim, da ni več originalno. Ja, to pa je delo mojega brata, ko naredi par stvari tudi, mislim, vse, kar se v bistvu je orodjar. In on se to spostopi vsega. Tudi brata Kugonič sta naredila železne nosilce motorja, take, ko jih v bistvu lahko dobite tudi na skid shopu.
Point tega je pa to, da serijske aluminijaste rokice pogosto pokajo pod velikimi obremenitvami, ki jih avti vidijo v driftu, ne. In je to tudi, prvo si jih itak rabil, ker je motor verjetno zdaj 39 serijsko. Ja. Drugo pa si upgradeal, da si v bistvu dodal nekaj zanesljivosti. Ne samo z nosilci motorja, ampak tudi z aluminijastim ohišjem termostata, ker M52 motor imajo serijsko plastičnega, ki pa rad poči z leti, ko pač v bistvu motor malo miga. In ena stvar, ki jo hkrati vidim tu, je to, da bi bilo to mogoče dobro kaj podložiti, da ne bo počlo, ne. Letos še bo, to je to za letos. Aha. Tako da zdržala je. Ja. To, da je bil avto v originalu 4-cilindraž, vidimo tudi potem, da je akumulator še vedno spredaj. Eventualna predelava je to, da napelješ kabel in ga daš v kuferam, v prtljažnik, kjer so bili serijsko zmontirani pri šestakih. Je pa to kar obsežna predelava, čeprav se sliši, samo potegneš kabel, ta kabel moraš fiksirati, da se slučajno kje ne preriba, ne? Pa nikoli ni za najti serijskih nosilcev, tako da tudi ne škodi, da je na serijskem mestu do nadaljnega, ne? Do nadaljnega, ampak mislim, da ne bo več dolgo tam, ker ne bo prostore. Pri hlajenju pa v bistvu imaš standard paket, bi rekel, ne? Ja, minus standard zaradi tega, ker nimamo fan shrouda, ampak to smo skompenzirali z petkinemu ventilatorju, ki deluje, preverjen. Hladilnik je pa ta velik od klima modela, ne? Tako da za vse tiste, ki si komplicirate življenje z hladilnimi sistemi ali pa ste mogoče samo v dilemi, kako to izvesti, E36 sistem, 2.5 in 2.8 motori, velik hladilnik od klima modela, visko, ki je v dobrem stanju, in električni ventilator spredaj za backup ali pa hlajenje v boksih je čisto dovolj tudi za najbolj vroče dni na progi, ne? Spredaj si privoščil M odbijač. Ja. Ta odbijač malo si ful rad izgleda super. Povej, je bil avto serijsko facelift ali si se ti odločil za te ledvičke in to masko? Je bil facelift. Aha, Ja, 97-letnik. tako da si ostal v tem Ja. stilu. Nadaleč zgleda serijski, ampak ko prideš blizu, v bistvu vidiš, da je precej poširjen. Kaj je to za en white body? To so pa MV obrobe oziroma white body iz Poljske. To je bila skozi želja dati gor na avto, pa ni prišlo do tiste prilike, dokler mi niso tablico vzeli, in pa smo rekli, lahko se deva gor vse. In to je to. In kakšna je bila izkušnja s to montažo, ker to so fiberglass obrobe, in fit med teh kosov je vedno problematičen, je pa MV vseeno en tistih, ki dosti dobro paše, ne? A je bilo Ja. tudi pri tebi tak? Malenkost je bilo treba tu pa tam prilagoditi, ampak zato je to vseeno čisto dobro. Vizualno je avto ratal kupe, kako odpiraš zadnja vrata? Težko, ampak to je treba prvo odpreti, ko če ne, zapenja, clean car. Aha. To je to. Evo, na ta način še vedno lahko naložiš gume not pa orodje, da pač lahko potuješ, ne? Pa še vedno gre premalo gum noter, čeprav je vse vam porezal. Aha, porezana je tudi zadnja požarna stena. To ste se verjetno odločili z bratom narediti zaradi zmanjšanja teže? Bolj ne zmanjšana teža, ampak zato, da gre čim več gum noter. Aha, torej ste dobili inspiracijo iz kompakta, ne? Ja, Kjer samo... škoda, ko se mu še šipa ne odpre. Torej imamo zadnji stradbres, verjetno si pa tudi ojačal nosilce zadnjega mosta. Ja, so ovečitve iz ski-chopa gor, obvezno. Avto nadalje zgleda full clean, ko pa priješ blizu, vseeno vidiš par battle scarsov, ne? To pa kvečemu doda respekt, zato ker to pomeni, da ti avto proper voziš tako, se spodobi in ni sam v garaži, da bi ga božal. Zadnji odbijač je standarden, si pa vseeno privoščil M-Look difuzor, kar je nice touch, pa všeč mi je tudi to, da si ohranil oranžne žmigavce, ker so meni zelo pri srcu, ne? Naslednje leto ne bojo več. Ne? Bojo beli? Ja, bom videl, ko bom luči zmontiral, ampak ja, študiram, da bi dal bele oziroma zatemnjene za naslednjo sezono. Še ena stvar, ki je marsikdo na teh white body projektih ne opazi, dokler ga ne rabiš sam zmontirati, je to, da je problem z tem pokrovom tanka in on si tu pomaga v bistvu z enostavnim trakcem, ki mu pomaga to, da na hitro odpre pokrov, da ne rabiš grist z nohti, pa s karticami, pa šraufencigeri po karoseriji, da to odpreš, ne? V bistvu jaz nisem hotel imeti na začetku ne spoilerja gor, ne tih pragov, samo pragi so bili poceni, pa smo jih poceni dobila in zato zmontirala. Potem sicer spoiler je bil bratovo želja, ampak če ga prav pogledaš, lepo izpade. Felge so poširjene 17-ke, imel jih je prej kolega Igor Žunc,
na svojem Stance Nation avto. Aha, na vijoličnem karavanu torej. Nimam nič proti, ampak ja, to sem jaz rekel, jaz rabim to za moj drift avto. Je prodal. Tako da jaz spredi pašejo v nulo gor, v zadnji pa ne bom povedal s ponosom, ampak Vert Flex, ok. Dvojni distančnik, nažalost. Ok. Pa še vedno je velik fitment, a ne? No, fitment je kar dober, ne? No, recimo. Odvisno za čigave standarde, a ne? Za žugi ne. Ampak definitivno estetsko vredo dopolnjuje avto, nimaš leh velikega gapa, ne? Je pa tudi res, da ti daje to prostor za ful večjo gumo, ne? Ja, pa z avto je zato malo višji, zaradi tega, ker je problem z avtovleko, pa pol, ko avto naložiš, pa ko je poln rezervoar in to je problem naložiti, drgne vse posod pa. Tako da nizko je, ker pač lahko gre zaradi drugih ovir. Ja. Še ena stvar, ne, ko je, jaz fulkrat pozabim v bistvu na njo, je to, da ko zmontiraš whitebody, pride kolo ven in moraš odrezati zadnji odbijač, ker v bistvu guma riba po odbijaču, če ga ne odrežeš, ne, v osnovi bi bil do sem. In zato, da pač avto dobi tako lepe boke, ko jih ima ta whitebody od MV-ja, moraš narediti kar nekaj predelav na karoseriji, da to spašeš, ne. Se pa pol z whitebodyjem tudi spremeni neko od geometrija. Spredi je na original blatnikih bil avto nizek, pa je še zmeri v bistvu ta blatnik pride malenkost nižje, v zadnji pa više. In to, ko sem jaz prvič gor zmontiral, v zadnji sem mogel fedro še porezati, ga je že bila skrajšana, spredi sem ga mogel pa dvigniti. Razumem. Kaj se nama dogaja glede zmetenja spredaj? Veš, kaj je zmontirano? Ja, Kitajci so ponosni, da dela že 2 leta. Max Pinerotske vinde torej? Brez problemov, ja. Spredi tudi stabilizator na E46 rokah. A se spomniš, od česa je drop link, od česa je ta mala palčka? To so pa skrivnosti, male skrivnosti velikih mojstrov. Aha, to pomeni, da ne boš javnosti povedal. To je od Forda, nekega C Maxa, S Maxa, nekaj takega, zadnji drog stabilizatorja. Super, hvala, da si delil to informacijo. Ja, če ni tvoj. Ja, je moj. A ni moj, kopija. Zato se pa prešvaseni tako, da naslednjič, ko bom končnike menjal, bi verjetno mogel tvoj vzeti. Ker je puša noter povprešena, ker so bili konosi malo drugačni. Vidim, da je tudi neki tajnši, ne? Ja, ne vem. Ja, vidim, da je pač drugačna. Aha, torej kopija v bistvu Skičopovega Lokita, ne? Ampak to pomeni, da nekaj delamo prav, ker če ljudje kopirajo naš dizajn, je to dober dizajn. Ker če bi bil slab, ga verjetno ne bi kopirali. Prednji roki zadaj pa je verjetno poloretanska puša. Ja, to je. Ki pomaga, da pač spašeš E46 roko direkt na 36 šasijo. Je pa se že naredil problem, da se mi je okrog obrnila. Prav zasukala sem. Aha, poliuretan v... Da je kester se spremenil. Veš, kaj je zanimivo? Probaj z žajfo za roke to zmontirati, ker se posuši, pa pikne. Pojačitve si že rekel, ne? Ja. V bistvu je to bolj kot ne še original avto. V zadnji sta mali diferencial, ta male polosovine. V bistvu je sam Max Pinerotske vinde, pa ojačitve iz Skičopa. Spredi, mislim, na rokah je pobrušen, kako se temu izrazil, da se da optika nastaviti na znižanem vozilu, zaradi tega, ker v original imajo premalo hoda za špuro, ne? Ja. Tako da so lukne v tow bracketih, v nosilcih. Jih je bilo kar prilično dosti treba pobrusiti, da je zdaj optika v nul. Ja, ker ta avto je vseeno precej znižan napram originalu, ne? Ni glih precej, ampak... Kaj, več kot 5 centi je nižji. Ali? Kaj pa puše so poliuretanske? Na mostu so poliuretanske puše, ja. V zadnji s čeljusti z diskim, ker na začetku so bile še gor pakne. Aha, z bobni torej. So gor hlajeni zadnji diski. Ročna je umestna vezava, tako da ni, je v bistvu samo ena čeljust. Pa tudi to verjetno bo ostalo še zaenkrat tako. A te moti kje? Ali ne? V bistvu ne, ko sem se navadil tako voziti. Edino občutim takrat, ko avto delam iz avtovleke, ko potegnem ročno pa nožno. Tako je. To je edini problem. Mislim pač, takrat, ko opaziš. Ker tudi jaz recimo vozim inline ročno že skoraj vsa leta in sem se jo navadil, tako da me ne moti in bom do nadaljnega to furo, ne. Glede izpuha, so kakšni posebni lonci ali je to kakšna domača izdelava? To smo z bratom naredila iz delov, ko so ostali iz E39-ke. Se pravi, ni se v bistvu kupilo nobenega dela za avspuh.
dva sredinska lonca sta, en zadnji lonc, komplet na dve cevi. Pa zvok je res lepo izpadel. Ja, zvok je super, ni tistih reščeč BMW-ovski, ampak je res... Ja, zato pa sta noter dva resonatorja, z razlogom. Ja, to je kar pomemben faktor. Sedeži so Bimarkotovi. To je tudi že bilo noter, ko je še avto bil za cesto. Hidravlična ročna je tudi še bila ko je bil še avto na cesti z hitro demontažo za policijske prigode. Gor je short shifter, ko mi ga naredil kolega. Obvezno gasilni aparat. Pol muzika mora biti, trenutno USB-a ni noter. Ampak ja, pa recimo, da je to OMP volan. V redu je, kupil sem, zmontiral sem, pa sem se navadil, pa je v redu. Cool. Avto ima tudi črn strop, za enkrat. To je tudi flex za 36, ko za naprogo. Definitivno. To je pa bolj to od notranjosti. Kako si to naredil, da je quick release scena? Na magnetke. Aha, magnetki so samo. Cool. Tam, da funkcionira, ne? Zdaj nima veze, se je treba podaljšek narediti, da bo malo, no, jaz bi raje imel tule malo višji še ročni. Štekal, no? A ne bi ti pa pasala na levi strani? Ne, to sem pa jaz tudi študiral, ko vsi govorijo, da ima kao pro drifterji pa to, da je ročna tule, ampak meni se zdi še zmeraj, da mi je preblizu, če bi jo takle namontiral, da mi je preblizu. Je boljš tu. Sicer težko ga prestaviš v peto prestavo, ko je ročna noter, ne, ampak sej peta prestava se bolj ko ne rabi. Tako je. Takrat, ko je ročna, taj ni peta No, prestava. zanimivo, ne, ker vsak ima svojo preferenco, recimo moja je pa pač ležeča ročica, da je tu nekje, ne. Tako da zanimivo videti še neko, ki ima pač ročno rad na tej strani, tako recimo Luka Marko Grošelj, ne. Ker večina danes se zgleduje po raznih James Deanih, ki imajo pač ročko tukaj, ali pa po kakih Chelsea Denofah, ki ima podobni stil kot jaz z položno ročko, ne. Kako to, da si se odločil za izdelavo teh aluminijastih panelov? To je tudi bila bratova ideja, jaz bi pustil originalne gor. To je tudi avto bil še na cesti s tem tapetom. Pač povešene so bile tudi tiste obrobe gor in je naredil iz aluminija. Pa je to. Tevc je zaenkrat še 4 cilindrov, čeprav zaenkrat je že 2 sezone. Ampak ja, sej v bistvu vsega slišiš, da je blokada, temperatura je, gorivo je, več pa tek ne rabiš. Blokada pa na 10. Ja, na 10, to se vrti nenormalno. Super, torej zice si zmontiral v bistvu na neka original vodila od E46, ali kako to zgleda? To je tudi v bistvu obrat naredil, ja. V bistvu vodila so 36 na original, ampak čist porezana, prilagojena zato, da je sedež dosti nizko. Pa da se da predstavljati, pač naprej, nazaj še ima funkcijo, druga pa ne. Ja, se v bistvu to rabiš, ne, ker tako sovoznika zabiješ čim nižje, pa ga pošleš nazaj, da ti ne krili z rokami, kjer moraš gledati. Ti se pa lahko nastaviš, pa mogoče tudi tvoj brat naredi kak rok. Ta avto ti super služi, ne, tudi ti si odvisen od E36 šasije, ne. Res je. Ja, v bistvu je 46 je preveč nova. Pa pretežka, pa nima v bistvu nič drugega boljšega, razen če je pač pri komu preferenca izgled. To pomeni, da ta avto bo s tabo ostal naslednjih nekaj let. Ja, dokler ga kak steber ne razdvoji ali pa kaj takega, ne. Držim pesti, da se to... Dokler bo avto cel, bo pri hiši. Držim pesti, da se to ne bo zgodilo, ne, pa tudi glede na to, da si ti kar dosti na progi, tvoje znanje iz v bistvu meseca v mesec kar raste. Tako to je tudi pohvala z moje strani, da si dosti napredoval za volanom, kar je videti. Zdaj je v bistvu res že čas, da nadgradiš motor, ne. A imaš kakšne plane za to, ali bi rad obdržal to skrivnost za naslednje leto? Ja, upajmo, da se bo naredil nekaj, ne, pač da bo sekalo iz auspuha, hint turbo. In ja, da bo avto dokaj konkurenčen, na primer avtom na CDC-ju pa, ker res bi se rad malo bolj posvetil temu, da je neko tekmovanje tudi, ne pa krško za sebe malo. Res bi rad, da se malo bolj to začne. Super, torej jaz iz tega razberem, da avto bo v kratkem dobil kletko, pa prisilno polnjenje. Upam, da bo to šlo po vseh planih in da boš ta avto lahko kljub tem predelavam, ki so precej zahtevne,
še naprej vozil toliko, kot ga zdaj voziš. Ne? Tudi to je eden izmed mojih strahov med tem, da bi se naredil ta upgrade na motorju, sicer ne na tem, ampak na železnem bloku, da bom jaz to sestavil, imel bom zanimiv avto, ampak vozil ga pa ne bom. To je meni največji problem. Ampak upamo, da bo to, ko bo sestavljeno, da se bo naredilo 2 kroga, pa tiste stvari, da se pošlihta, pa da avto dela. Če bo slučajno kaj štekalo, ne, te spasi Toyota V8. Sem študiral med V8, pa med prisilno polnjenjem. V8 je fajn, lahko zavoziti, kupno go stisneš, spustiš, takrat ko spelaš, to je to. Sam turbo je pa le tisti, bolj divjo, vse skupaj zgleda, se sliši, v bistvu pa na koncu bo približno ista cena, pa gledaš V8 ali pa prisilno polnjenje. Definitivno. Pa strop moči, ki ga lahko dosežeš za turbotom, je višji kot pa z ekvivalenčnim V8, kar se tiče budžeta. Ne. To, v bistvu si že povedal, ne, to, kar sem te hotel vprašati, tipa driftanje naslednjih 3 letih, bi rad še kaj dodal razen teh ambicij, ki si jih že povedal? Avto se bo sestavil, avto se bo vozil, zdaj pa upam samo, da bo še kakšna tekmovanja, pa da bo, ni treba, da smo visoko uvrščeni, ampak samo da se vozi, ker je res, to je pol lifestyle. Super. Me veseli, da vedno več voznikov, navdušencev drifta razume to, da je v bistvu drift način življenja, lifestyle, ne? In ne sam status, da imaš ti nek hud avto, ki večino časa nabira prah v garaži in ga pelješ na tisto tekmovanje ali 2 letno, ampak da v bistvu z njim uživaš na različnih dogodkih, pa če so to tekmovalni dogodki ali pa če so to razni hill climbi, kot je bila letos Hrušica pa Katarina, na kateri si bil ti tudi prisoten. To je nenormalna izkušnja, zato ker to je le cesta, to je tam, ko se je drift začel in to bi lahko bilo vsak mesec, vsak vikend bi lahko to vozili, legalno. Tako je, in v bistvu ti hill climbi nam omogočajo, da te avto zapeljemo po cesti na način, kot smo si ga vedno želeli. In si ga še želimo. Pa v zelo varnem okolju, ne? Kar drugače ni mogoče, če ni organiziran event. Cool. Jaz mislim, da je ful dobro ratlo ta intervju, predstavitev. Ne? Povej samo še, kje ti lahko sledijo ljudje. Ne? Ja, na Instagramu Miha Kugonič, to je pa bolj kot ne vse, pa tudi na YouTubeu Miha Kugonič kanal, kjer objavljam meni najbolj bolj zanimive posnetke, ko jih posnamem v tem avtu. To je pa bolj kot ne to. Super. Bi se rad še komu zahvalil ob zaključku tega videa? Ja, seveda, zahvalil bi se rad najbolj mojemu bratu, ker smo v bistvu je bil zelo velik pomočnik oziroma fabrikator pri izdelavi tega avtomobila. Tudi enemu drugemu prijatelju še, ko ve, kdo je, ko je tudi naredil ene par delov za ta avto. Pa predvsem moji službi, ki mi bo svoj avto vlekel, ko brez tega po tistem dogodku s policaji ne bi nikamor mogli več iti, legalno. To je pa večinoma to. Super, me veseli. Mi se bomo itak videli na progah in v bistvu dogodkih v okolici, ki prihajajo, če ne to zimo, pa takoj v začetku sezone. Ne? Pa upam, da takrat z delujočim, dokončanim, nadgrajenim avtom. Ja, dokler drug motor ne bo sestavljen, ta motor ne bo šel iz tega, tako da sit time bo vedno prisoten. Pravilno. Hvala, da si vzel čas, da sva to posnela. Pa se vidimo naslednjič. Ne si tako skutno, to kao ni 180-stopinski kot meni te videl preko, si pa ki še gor. Hoj, Nejs. Daj bo spet. Večje kose gume pobrati. Ja, bomo. Daj bo spet. Bomo. Kak daj bo spet? Daj bo spet.